Hallo. Ali je tam postaja? Kakšna postaja? Imamo različne postaje. Železniško postajo, avtobusno postajo, radijsko postajo, rešilno postajo, vesoljsko postajo, pa policijsko postajo, pa začetno postajo. Ja, in tudi končno postajo. Rad bi govoril s komandirjem. Ne bo nič. Je sobota. Kako to? Tako, ne utegne. Kdaj bo pa utegnil? Danes že ne. Ob sobotah je zmerom na trgu, gleda pod prste. Pod dolge, kratke, tenke, debele. Pod prste s črnimi in začiščenimi nohti. Gleda, če ima kdo kaj črnega pod nohti, kaj? In masla na glavi, to gleda. Ampak moja stvar je nujna, ne morem čakati do ponedeljka. Niti minute ne morem več čakati. No, pa ni treba. Toda jaz hočem kolo čim prej nazaj. Če je vendar vaša dolžnost, da mi ga vrnete. Kakšno kolo? Mi nimamo nobenega kolesa. Nekdo mi je ukradil kolo iz drvarnice. Še čisto novo, nerabljeno kolo. Po kosilu sem šel po drva in kaj vidim? Kolesa nikjer. Pomislite, in čisto nič ga še nisem rabil. Aha, torej tatvina kolesa. No, dobro. Povejte na kratko njegovo barvo, znamko, pa številko gum. Ali ima luč, odbojna stekla, zvonec? Ne vem, no ja, zvonec ima. Kaj še? Če nimamo podatkov, ne moremo iskati? Luč ima tudi. Kaj pa odbojno steklo? Ne vem. Kako ne veste? Je bilo kolo vaše? Moje, ampak ne bi ga znal natančno opisati. Imam slab spomin, pa tudi vozil se še nisem z njim. Ej, to pa ne bo lahek posel. Vse še znamke in barve ne veste. Taki lepozabljivi lastniki nam nakopljajo pol preveč dela. Kako se pa pišete? Jaka Dren. Stanujete? Pod Klancem 1. Dobro, obvestili vas bomo. Zdravo. Pa pohitite, zelo ga pogrešam. Kot bel trak se vije cesta, ki me vodi zdaj iz mesta. Urno smuka med vozili, da pri vseh zavora cvili. Kot puščica v del drvim in prepevam cin, cin, cin. Fantje, glejte kolo. Kolo, kolo! Pa kar samo se pelje. Pazi, ujemimo ga! Ustavi, stoj! Za menoj se vse praši, nosu še geta ljudi, urno dalje hi, vse se umikam iz poti, kot puščica v svet drvim in prepevam cin, cin, cin. Primi ga! Kaj držiš? Je že naše. Kako lepo kolo. Še čisto novo. Skoraj nič ni udrgnjeno. In vse ima. Luč, odbojno steklo, zvonec. Vse ima. Poglejmo, kakšne znamke je. Res. Nima znamke. Vsako kolo ima znamko. In serijsko številko. Ja, nima je. Kar sam poglej. Pa res. Kdo ve, čigavo je? To mora biti posebno kolo, ko se samo vozi. Spravimo ga v našo klet. Jutri pa povemo, da smo ga našli. Ne še. Jaz bi se rada malo vozila z njim. Se res, vozimo se! Vemo se! Jaz se bom peljal prvi! Ne bo se, ne! Jaz bom se bom! Bom se, ja, jaz se bom! Ne, jaz se bom! Ne, jaz se prvi zagledal! Tihajta! Glejta, kolo! Kaj bomo pa zdaj, ko je ušlo? Kdo je ušel? Kolo! Nic se ne bomo vozili! Kolo je ušlo! Ne boste kriva, ko se samo prireka ta vesta! Kolo je ušlo za njim! Kolo! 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 Kdo ve, kaj se one gavi, takšnim pa glavcem po glavi, zvonec bi mi polomili in me v črno klet taknili. Rajši urno v svet hitim in prepevam cin, cin, cin. Glej ga šmenta, dan mineva, prva zvezda v dalji seva, že na cesto pada mrak, zarjardi kot poljski mak, kot puščica v noč drvim in si pojem cin, cin, cin.
Glej tistega kolesarja. Brez luči vozi. Poženi za njim. Pozor, pozor. Kliče center, kliče center. Patrolni avto LM76. Patrolni avto LM76. Halo center, halo center. Tu patrolni avto LM76. Sprejemam. Halo, 76? Iščemo kolone znane znamke in barve, ki so ga danes popoldne ukradli v mestu. Vemo samo to, da je novo in ima rezek zvonec. Če boste zasledili kolo s temi lastnostmi, ga s kolesarjem vred zadržite. Ste razumeli? Razumeli. Zdravo. Kje pa je kolesar, ki sva ga zasledovala? Izginil je, kot da bi se v zemljo vdrl. Le kam bi lahko izginil? Nikjer ni nobene stranske poti. Stopiva pogleda. Prav. Vzemi baterijo. Prav na tem mestu mi je izginil spred oči. Posveti malo niže. Aha, steza. Torej, tu se nama je izmuznil. Gotovo ima kaj na grbi, drugače ne bi bežal. Tu ga ne moreva zasledovati z avtom. Piš pa ga tudi ne dohitiva. A, če je tat, se bo že še kje prikazal, ko bo hotel prodati svoj plen. In takrat ga bomo prijeli. Pojdiva. Prav visoko je že dan, blišč prepregal soravan. Čas je že, da grem na pot in poberem se od tot. Lepo konci le vstanimo, hop, tako lepa pojdimo. Na potep sem se podalo, da bi malo svet spoznalo. Sonce se rumeno smeje, mahajo pozdrav mi veje. Glas odmeva iz daljin, cin, cin, cin je potepin. Se kot priča razburljivih športnih dogodkov. Peta etapa kolesarske dirke po Pringordolu bo čez kakaj četrt ure končana. Tedaj bomo videli, kdo bo kot zmagovalec v tej etapi oblekel rumeno majico. Kolesari so povečali tempo in zdaj prihajajo silovit finiš. Glejte, kolo brez kolesarja. Maris, kar samo se vozi. Aj pa dobro, zdaj bo še tekmovalo z nami. Hej, fanta! Prešiteva nas! A? Kdo? Jo, kdo neki? Kolo brez kolesarja! Pred nosom bo enemu izmed nas odneslo rumeno majico! Bodi brez skrbi, saj je brez voznika. Ali naj sedeš obleče v rumeno majico? Glas se sliši iz daljin, cin, cin, cin je potepin. Imenitno! Kaj? Potegnilo je! Kaj ne vidiš? Vleče nas! Že nekaj časa vozimo za njim s pospešeno hitrostjo. Tako da smo ostale tekmovalce pustili že precej zadaj. Na potep sem se podalo, da bi malo svet spoznalo. Kaj praviš? Kdo? Ti. Ali nisi nekaj rekel? Jaz? Ali si ti kaj rekel? Jaz! Kje pa? Pazita, poteknila je. To je finiš! Glej ta hiše! Smo še na robu mesta! Pritisnimo! Za njim! Do cilja ni več daleč! Dragi poslušalci, spoštovani poslušalci, kaj je to? Nenavadno. Vodilni trojici kolesarjev se je pridružilo. Ne, kaj takega. Vodi namreč kolo brez kolesarja. Da, pravilno ste slišali. Kolo, ki se vozi samo. Bliža se cilju, še 50 metrov in v cilju je. Takoj za njim vozi v cilj ostali trije vozniki. Si videl? Kolo brez kolesarja. To bi bila imenitna točka v našem cirkusu. Še v nobenem cirkusu na svetu ni nastopilo kolo brez kolesarja. Odkar nama je poginila opica Fifi in si je zlomil nogo, najboljši akrobat imava če dalje manj obiska. Takole kolo brez kolesarja res ne bi bila neumna točka. Samo kako priti do njega, poskušaj. Kolo brez kolesarja je obstalo in spustilo oporno nogo. Ljudje ga obstopajo in ogledujejo. Pripišal se mu je tudi zmagovalec etape.
objema ga in se rokuje z balanco, saj mu je kolo brez voznika pomagalo k zmagi. Fotografira se z njim. To je pravi čas. Samo malce strokovnega znanja in drznosti bo treba, pa bo najino na delo. V takem vrvežju to res ne bo težko. Pojdiva. Dosti mi je športne slave, spet me mami odaljave. Če lastnik me v pes dobi, mi polomi vse kosti. Rajši urno v svet hitim in prepevam cin, cin, cin. Prihaja, samo roko stegnem za vogala, pa bo moje. Pazi, primi ga! Hop! Ja, delček, pa daj imam. Karnice ne izvijaj, lesem, lesem, tako, kolo je najino. Dobro ga drži, da ti je ne pobriše. Nič ne skrbi. In še tako zlahka sva prišla do njega. Zdaj pa le hitro. Brza vogal in po sosednji ulici dobo. Hitro, hitro. Tukaj, v hlevu, sem pridi, no? Kaj pa počneš? Ogledujem si najin plen. Moram ga naučiti prevračati kozovce in stati na prvem, pa na zadnjem kolesu, pa voziti po vrvi in drveti skozi ognjene obroče. Ha, to bo senzacija. Takoj začneva z vajami. Malo ga bom preizkusil, da vidim, kako kaj pelje. Zdaj pa le vozi, bratec. Še premakne se ne. Si boš padel. Ali bo kaj, ali ne bo nič. Zgani se, no. Tako, puntaš se, bratec. No, kakor hočeš. Te bom pa spet napumpal. Poskusi zdaj ti. Pritisni na pedala, no? Tako, no, ja. To je pa že ocile, gnoj ti tak. Saj bo še zgnilo od ledobe. Kar z bičem ga bomo videli, ali bo kaj zaleglo, ali ne. Bomo videli, kdo bo prvi odnehal. Na. Boš videlo, komu se puntaš. Nehaj, svoje jezo si lahko ohladiš tudi drugače. Se veš, da to nič ne zaleže. Bomo videli, ampak što rečem. Če mi propadejo moji lepi načrti, ga polomim in vržem med staro železo. Nič ga ne boš razbijal, še zmerom ga lahko prodava. Ja, to je pa tudi res. Popolne bom spet poizkusil z dresuro. No, zdaj pa pojdiva. Ga ne boš zaklenil? Sej res, si skoraj bi bil pozabil. Pa vrata dobro zapri. Nič se ne boj, no. Vrata so zapahnjena, ne more uiti. Ja? Dobar dan. Ali bi lahko govoril s komandirjem? Pred vami sedi. Izvolite. Tule. Ali vidite to sliko? Vidim. Kolo, ki se samo vozi. To kolo iščemo z vsemi razpoložljivimi silami, da ga vrnemo lastniku, ker je samo na cesti nevarno za promet. A ko da bi se ugreznilo v zemljo, nikjer ga ni. Jaz sem njegov lastnik. Doslej se nam je javilo že 5 njegovih lastnikov. Opišite nam ga. Opisati ga ne znam, imam pa garantni list. Mislim, da bo uporaben, čeprav garancija ne velja več. Garantni list imate? Pokažite, prosim. A, saj to ste vi, Jaka Dren. Ampak vi ste, če so mi prav sporočili, pred 2 dnevoma prijavili tatvino kolesa, ne pa pobeg. Ja, res je. Doslej sem mislil, da so mi ga ukradli. Po tej sliki v časopisu pa sklepam, da mi je kolo samo ušlo. Tistega dne, veste, sem namreč pustil drvarnico odklenjeno. Zanimivo pa je, da doslej še nisem nikoli opažil, da bi se kolo vozilo samo. Kako? Se je bilo po vaših lastnih besedah ves čas zaprto v drvarnici in torej sploh ni imelo priložnosti, da pokaže svoje znanje. No, dobro je. Garantni list nam bo v pomoč pri iskanju. Sporočil bom podatke patruljam. O uspehu akcije vas bomo obvestili. Hvala, hvala, nasvidenje. Svidenje. Svidenje.
cesta, ki se vije skozi mesta, kje sta prah in sončni si, ki se svet v njem vzblešči. Cirkusant me je ujel in me skril v smrdljivi hlev. Naredim mu tak program, da ga bo pošteno sram, v kozji rog ga bom ugnalo, da se mu bo vse smejalo. Čudil se bo ta fakin, kdo in kaj je cin, cin, cin. Ne, tako, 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 se malo zabavaš, a? Si cingljaš, da preženeš dolg čas, a? Nikar se ne puntaj, to nima nobenega smisla. Pa poskusimo še enkrat. Ampak, če me zdaj ne boš ubogalo, ti bo trda predla. Čakaj, da te odklenem. Hop. Pa sem usedlo. Hej, kodiček, hej. Tako, tako. Prav prijetno se je voziti s tabo. Saj gre, če hočeš. Samo malo dobre volje je treba, pa gre. Čudil se bo ta fakin, kdo in kaj je cin, cin, cin. Kaj, kaj, kaj praviš? Zdaj pa že klatim neumnosti. Od kdaj pa kolesa govorijo? No, najprej bova malo krožila okrog šotora, potem pa še po areni. Spoštovani publiko, vstopite, vstopite! Slovenski cirkus Kalifornija vam vse ne postriže z novim presrečenjem. Nastopajo akrobati, artistka na vrvi, dresirani konji, požiralec ognja, čarodej in naša največja senzacija, kolo, ki se vozi samo. Vstopite, vstopite! Nastopa kolo brez kolesarja! Propadu sem, propadu sem. Na
se kaj takega z mojemu cirkusu. Zdaj nas bodo pa gotovo še pregnali od tot. In vse to zaradi tega smrdljivega kolesa. Te pa te puške mrhe. Kje pa je? Vročila sem naj ga spravijo v hlev. Ja grem, da mu pokažem, kaj se pravi zobati češnje z maro. Raztrešim ga na kosce. Ja, kaj pa je to? Vrata so samo priprta. Vraga. Kje pa je kolo? Jasno, ušlo je. O, ti bedaki nemarni. Niso ga zaklenili. Vrata so pustili kar na pol odprta. Že posvetim, da bodo pomnili. Žena, pridi sem. Kolesa ni več, žena. Pa sem ga na let speljalo, da se mu bo vse smejalo. Spet sem prosto kakor ptič, nič več mi ne vlada bič. Zdaj me vabi širni svet, kot če bilo sladki med. Hiše na obeh straneh širijo obraz na smeh. Semafor mi tam mežika, kot zeleno rdeča pika. Prav prijazen je pri tem, pot je prosta, čekaj vem. Kaj se pa zgodilo? Nesreča! Kolo je trčilo v avto, tam ne je. Ja, kje je pa kolesa? Ali je kdo poškodovan? Kot kaže, nihče. Ne, ne, nihče. Človek res nikoli ne bi. To je ta milica! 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 Zdravo, razmaknite se. Razmaknite se, prosim. Dajte nos, slišite. Tvariš miličnik. Umaknite se, prosim. Jaz sem šofer. A tako? Kaj je bilo? V križišče sem zapeljal, ko se je prižgala zelena luč na semaforu. Kolesar je privozil z leve, ko je imel pot zaprto. Res je, dobro sem videla, kako se je zgodilo. Kolesar je bil kriv. Kolesar? Kje pa je? Jaz vidim le kolo. Se res? Kje pa je? Oh, najbrž je pobegnil. Kolesarja sploh ni bilo. Kolo se je pripeljalo samo. Kolo brez kolesarja? Ja, samo se je pripeljalo. Aha. Potem je pa to tisto kolo, ki ga iščemo že 3 dni. Vzel ga bom s sabo, vrnili ga bomo lastniku. Še prej pa moram napraviti zapisnik. Vaše vozniško dovoljenje, prosim. Ja, Kadren, stopite, prosim. Ja. Dobar dan. Torej, tovariš ja, Kadren, kolo smo ujeli. Dobite ga pri našem skladičniku. Najlepša hvala za trud. Kje ste ga pa našli? Zakrivilo je manjšo prometno prasko. O, ni mogoče mrcinati tako. No, k sreči ni bilo nič hujšega. Ujeli smo ga še pravi čas. Lahko pa bi povzročilo kakšno hujšo nesrečo. Zato vam svetujem, da odslej skrbno pazite nanj. Če vam bo spet pobegnilo, bomo prijeli vas. Nobeno kolo ne sme voziti po cesti brez nadzorstva. Zaklepal ga bom, tovariš komandir, da se ne bo moglo niti ganiti. Trdno ga bom zaklepal. Kakor vas je volja, dragi Dren. Vendar sem čedalje bolj prepričan, da vam je kolo ušlo prav zaradi tega, ker se niste vozili z njim. Tako je zmerom čemelo v vlažni, neprijazni drvarnici in rjavelo od dolgega časa. Kolo je ustvarjeno zato, da se z njim vozimo. Svetujem vam, da se odslej vsak dan, če bo lepo vreme, peljete z njim na krajši izlet, ob nedeljah pa lahko tudi na daljši. To bo koristilo kolesu in vam. V nasprotnem primeru boste imeli spet sitnosti. Prav imate, ja, preklicano prav. Ampak jaz se ne morem voziti z njim. Bolehen sem, pa se hitro utrudim. Razen tega pa se lahko še prehladim in staknem pljučnico. Potem pa ne bo letanje okrog zdravnikov ne konca ne kraja. Storite, kakor veste in znate. Povedal sem vam, kaj mislim o stvari. Veste kaj? Imam drugo rešitev. Moj nečak Marko si že strašno dolgo želi kolo. Podarimo ga. Pri njemu ne bo dolgčas. No, vidite, vse se lahko uredi. Dajte mu, tovarišu, tisto kolo. Razumem, tovariš komandir. Stopite z mano. Ja, takoj. Na svidenje, tovariš komandir. Svidenje. Luč imaš razbito. Ej.
to moram zamenjati. Pa kar samo se voziš, potem takem pa nisi navadno kolo, ampak imaš nekakšne čudežne muhe. Jaz se že ne bom vozil s teboj. Marko bo pa ves iz sebe od veselja, ko te bo dobil. To bo presenečenje. Po vsem tem se mi le zdi, da bom rešen okleti, dirjalo bom po cestah in zvonilo, da bo strah. Jaz sem urni cin cin cin, vsa kolesa prehitim. Kaj praviš? Samo zdelo se mi je, kako ti to cinglja?